Ena Protinić, Jean-Philippe Mendy. Dva Protinić, Damjan Boha. Predtem, vmes in zatem je mariborska mreža mirovala, tribune so prenašale dodatno energijo na igrišče in vijolični večer je bil popoln. Nedelja, dan za derbi, dan, ki ga vedno čakamo s posebnimi občutki, ekipa ga je dočakala v karanteni. Ob prihodu na stadion je začela nastajati zgodba o novem poglavju v zgodovini derbijev. Premiero Anteja Šimundže na vijoličasti klopi bomo pomnili po brezmadežni zmagi, brez dobljenega gola in povsem onemogočeno ekipo večnih tekmecev z Ljubljane. Ja, moram priznati, da je bila res zelo velika želja po zmagi. Tudi na igrišču smo danes pokazali, ne vem, če Olimpija imela mogoče kakšen strel, tako pa resen na gol. Mi smo dominirali vseh pogledih nogometne igre in moram priznati, zelo sem vesel za novega trenerja kot neko dobrodošnico in za vse igralce, da smo pač dosegli to zmago pred našimi fantastičnimi navijači, ki so jo res zaslužili. Prišli so v velikem številu, ne glede na slabe rezultate, tako da moram priznati, da nam je malo odlegal po vsem tem. Ljubljanska mreža se je prvič zatresla že po 3 minutah in 14 sekundah, toda zadetek je bil razveljavljen. Po predložku Mertlja je Cvijanović z glavo usmeril žogo v kazenskem prostoru do Tavaresa, ki pa se je znašel v ofsajdu. Dober napovednik tudi po naslednji akciji, ko se je Mendy po spletnem preigravanju odresel spremstva, se odločil za povratno podajo po tleh, podobno kot v Viganu. Mezga pa je zadel Radosavljeviča in žoga se odbila v kot. Napadi so se stopnjevali, ob podaji Mezge je Džafić še uspel odpraviti nevarnost, ko je stekel iz gola in na robu kazenskega prostora je zbil žogo pred Mendijem. Naslednji dvoboj mariborskega napadalca in gostujočega vratarja pa se je že končal z želenim razpletom. Zmagovalec Mendy in žoga v mreži. Najučinkovitejši napadalec moštva v letošnji sezoni je pozorno spremljal akcijo, ko je Radosavljević vračal žogo v bramno vrsto. Delamea Mlinar jo je slabo sprejel, Mendy pa mu je oduzel žogo, preigral Džafića v slogu oprosti hitim in z natančnim udarcem poskrbel za eksplozijo navdušenja na tribuno. Ob edinih poskusih gostov v prvem polčasu je ostalo le pri poskusih. Najprej je Šporarja ustavil Handanović. Po Omladičevem predložku Skota pa je bil Trifković še manj natančen. Pred odmorom je zavrelo na tribunah ob sodniški presoji, potem zračnem dvoboju od Cvijanović-Fink. Branilec Olimpije je z brutalnim posredovanjem zbil na tla domačega vezista. Toda sodnik Čeferin po dosojenem prekršku ni posegel po kazni za Finka, ki je že imel rumeni karton. Cvijanović se je opotekal ob hoji z roba igrišča, zdravniška služba je že nakazala menjavo, vendar je kljub bolečinam v glavi želel nadaljevati z igro. Med polčasom pa se je stanje poslabšalo in osmoljenec derbija je končal v bolniški posteli s pretresom možganov. Branilec Olimpije, ki bi že moral biti pod prho, je medtem ostal na igrišču, se v dvoboju z Milcem potegoval za 11 metrovko, a se sodnik ni oglasil. Nato je ob posredovanju Vilerja prislužil prosti strel, ki ga je Omladič zaključil z udarcem v obrambni zid. Vsem drugačna zgodba na drugi strani, Ljudski vrt je sredi drugega polčasa še enkrat bil na nogah. Tavares je mojstrsko sprejel žogo, se obrnil proti golu in s filigransko podajo poslal žogo do Boharja, ki je ob soočenju z vratarjem zadel cilj natančno v slogu prekaljenih strelcev, kot bi v derbijih že neštetokrat tresel mreže, ne pa dejansko prvič ob prvem nastopu. Dobra akcija, hvala Bogu, na koncu Boha je naredil super za ključ i go smo dali. To je pomembno. Ja, mi kot ekipa smo dobri, ne samo zaradi gola, ampak tudi za podaja, za akcija. I zato smo vsaka tekma rastemo, ker nismo egoist. Ampak naša ekipa ima dobro
kaj lahko reči, smo kot družina vsak dan skupaj in zato smo zmagali danes. Čeprav je od vrnitve iz Anglije do začetka derbija minilo le 60 ur, se je nogometašem Olimpije najbolj uspelo približati mreži ob udarcu Šporarja, ki je zadel vratnico. Vse drugo v znamenju Violiča stečete, ki je poskrbela za veliko predstavo za zmago večkratnega pomena. Za 2-0, ki pomeni 10 točk prednosti pred večnimi tekmeci, prijetnih 14 dni prvenstvenega premora in napoved začetka novega vzpona. V vsakem primeru je to bilo zelo, zelo naporno. Moram tukaj pohvaliti fante, ker so odreagirali res profesionalno. Ni bilo nobenega dvoma o tem, če bi želeli bilo kdo. Vsi so se želeli odigrati, vsi so želeli biti prisotni na tem derbiju, kar veseli. Pomeni, da so utrujenost potisnili na stran in pokazali voljo, željo in pripadnost temu klubu.